najboljši za me. Radio Krka. Danes imamo v Športnem parku Breza velik dogodek. Namreč praznujemo 20-letnico delovanja športno-rekreativnega društva Breza in pa tudi otvoritev štiristeznega balinišča. Lahko rečem, da je Športno društvo Breza eno izmed aktivnejših društev in da se dejansko njihovi člani vključujejo v vse dejavnosti občine in pa tudi dejavnosti ostalih društev. Današnja pridobitev štiristezno balinišče jim bo omogočala tudi izvedbo večjih balinarskih dogodkov in pa seveda tudi zadostila potrebam po rekreaciji za vse njihove člane in pa tudi za člane drugih društev. Skratka, vsem članom sem čestital za dobro delo v preteklem obdobju in pa danes sem kot župan društvu podelil tudi županovo priznanje za vse dosežke v preteklih letih. Nahajamo se v Športnem parku Breza, kjer smo člani Športnega društva Breza pridobili nov objekt, štiristezno balinišče, kar je za nas velik dosežek, uresničile so se nam sanje in s tem baliniščem se nam odpira možnost na tekmovanje kvalitetnejših lig in mogoče sanjamo tudi skozi leta za delo z mladimi in na profesionalizmu. Ob tej priliki bi se zahvalil vsem svojim članom, da me poslušajo, da sodelujo z mano, da smo dobra ekipa, seveda pa ja, občina stoji za nami in brez občine in njihovega posluha naših vizij ne bi prišli do tega cilja. Člani športno-rekreativnega društva Breza, spoštovani gostje, obiskovalci, prav lepo pozdravljeni. Danes smo se zbrali sredi majhnega gozdička imenovanega Brezje. Lahko rečem v osrčju občine Straža. Tukaj je dolga leta z delom pridnih rok nastajal športno-rekreativni park Breza. V tem parku so najbolj pridni in aktivni športni zanesenjaki iz Dolenje Straže. Z veseljem lahko povem, tako kot že mnogokrat doslej, da povsod tam, kjer ljudje živijo za kraj, kjer ljudje stopijo skupaj, so rezultati vidni na vsakem koraku. Vse to ste v zadnjih letih dokazali tudi mladi in nekoliko manj mladi člani društva. Obiskovalke in obiskovalci, člani rekreativnega društva Breza. Veliko veselje mi je, da vas lahko nagovorim na ta pomemben dan. Danes namreč obeležujemo 20-letnico ustanovitev športno-rekreativnega društva Breza oziroma krajše ŠRD Breza. Ja, naša Breza je bila posvojena še v prejšnjem stoletju. A še kar naprej raste. Svoj dom je našla na tem prostoru in ravno tu pognala svoje korenine na straških tleh. Tako, dragi
Od preprostih igrišč za košarko, nogomet in nekaj spremljajočih objektih je nastal pravi športni park. V tem parku so najbolj pridni in aktivni športi zanesenjaki prav iz Dolne Straže. Letos športno-rekreativno društvo Breza praznuje torej 20 let delovanja. To obdobje pravzaprav ni tako dolgo, če pogledamo in jih primerjamo z nekaterimi drugimi društvi. Vendar so rezultati tako bogati, kot da bi društvo obstajalo že veliko dlje. Da bi znali ceniti delo društva, njegov razvoj in rezultate, moramo pogledati malce v zgodovino kraja in bližnje okolice z vidika športa in rekreacije. Seveda sledi še fotografiranja. Hvala. Takole, slišali smo mnogo lepih besed, ne nazadnje sta za to zaslužna tudi prva predsednika društva, ki sta znala združiti ljudi in z idejami postaviti prve temelje športnemu parku Breza. Zato na oder vabim tudi prva predsednika, gospoda Alojza Turka in gospoda Zlatka Resmana, da iz rok župana prejmeta simbolični darili. Prosim. Takole, hvala lepa, zdaj pa prosim še za fotografiranje. In seveda, kakšen lep aplavz.